stvar, ki jo večkrat uporabljamo, vmes steriliziramo in razkužujemo. Preko tega si na to natakne plašč, ki je vodoodporen in pa nitrilne rokavice. S tako opremo se da zdržati sredenici tudi več ur hkrati, kar je za stalo opremo zelo, zelo težko. Še posebej pomembno je, da znamo opremo dobro pravilno obleči, bolj pomembno pa sleč, da se med samim slačenjem potem ne kontaminiramo. Plašč in rokavice slečemo zelo skupaj, na kar druga oseba pomaga pri razkužovanju in slačenju čelade. Kot vidite v ozadju čelade, na to spravimo z razkužilje prebrišemo in na to še z peroksidom preklinimo pred ponovno uporabo. Prostor, v katerem se oblačimo in slačimo, rečemo mu filter, imamo čisti in nečisti del. Na to skozi vrata od zadaj stopa v hodnik, ki mu mi rečemo sivi hodnik, po katerem se gibljemo tako umazani kot čisti, rajši bolj čisti kot umazani. In zadnje strani na to stopamo v hodnike. Zdaj pri nas, tukaj zdaj gledate fizioterapevta, ki se je oblekel, na srečo za en dober dogodek in sicer imamo namen enega bolnika ekskubirati. Fizioterapevt je v tem seveda v stiku z izločki iz dihal in zelo ogrožen. Drugače pa imamo noter še zdravnike, medicinske sestre, in pa seveda vso podporno ekipo, tudi naše čistilke so oblečene v zaščitno opremo, da lahko prostore ustrezno čistijo. Ja, to je pogled v našo bolniško sobo. Zdaj, bolniške sobe so malo improvizirane. Mi nimamo pogojev, nimamo nadtlaka, podtlaka ali ostalih pogojev, ki bi pravzaprav infekcijska intenzivna potrebovala, zato smo stvar zimprovizirali tako. Kot vidite, so naša vrata zalepljena s krakovi. Skozi ta glavna vrata stopamo samo takrat, ko bolnika pripeljemo noter ali ga peljemo na kakve neobhodne preiskave, o katerih zelo naprej razmislimo. Drugače pa vstopamo z vso opremo in tudi mi po hodniku od zadaj skozi filter, kjer se najprej oblečemo in po opravljenem delu slečemo. Kot vidite, so vsi, ki so v bolniku prisotni v maksimalni zaščitni opremi, sploh pri postopku, ki ga delamo zdaj, to je ekstubacija bolnika. To je nekaj, česar smo zelo veseli, ker pomeni, da je bilo naše zdravljenje uspešno. Je pa seveda ob tem bolnik lahko popljuva, zakašlja, je veliko aerosola, zato moramo biti maksimalni opremi in še to pripravljeni na vse, kar lahko gre na robe. Iz tega sobe ven je nemogoče teči po neko stvar, ki si jo pozabil, zato pred vsakim takim postopkom, ki ga delamo z našimi bolniki, se maksimalno pripravimo na vse zaplete. Vse potrebno za intubacijo je pred vrati ali v sobi in prisotni je kar nekaj ljudi, da postopek teče. Po zunanjem delu hodnika poteka prehod v osebni varovalni opremi v bolniške sobe, tako da so sobe tudi ločene z steklom. Mi se pa sedaj nahajamo v čistem delu enote, kjer zaposleni spremljajo na centralnem monitoringu vitalne funkcije vseh bolnikov in opravljajo administrativna dela.